eksplozivne teme, eksplozivni gostje. To je Eksploziv. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, dobrodošli v nasojšnjem Eksplozivu. Slovenska narodnostna skupnost je spet na tapeti. Kot vemo, se na sosednji avstrijski Koroški sprejema nova ustava, kjer je slovenski jezik spet tabula rasa oziroma je spet izvisel. O vsem tem, še bolj pa o italijanskem narodnostni manjšini na Tržaškem, v Italiji se bomo pogovarjali z nocojšnjim gostom, gospodom Pavlom Ferlugo. Lep dober večer. Dobar večer želim. Kot vedno se dajmo pogledati najprej uvodni prispevek. V novi deželni ustavi avstrijske Koroške je res, da prvič v zgodovini omenjena slovenska narodna skupnost na avstrijskem Koroškem, a kot deželni jezik ostaja zgolj nemščina, ne pa tudi slovenščina. Črne so napovedi za prihodnost tudi za slovensko manjšino v Italiji, kjer se slovenski jezik v normativnih, kulturnih in čisto življenjskih okvirih načrtno izpodriva. Bomo čez desetletja priča popolnemu potujčenju Slovencev, ki živijo v bližnji soseščini slovenske matice. Za slovenski duh in slovensko izročilo v italijanskem zamejstvu se že desetletja bori znani slovenski publicist in slikar Pavel Ferluga, doma iz občin, po slovenski osamosvojitvi pa živi v Komnu. Življenjepis Ferluge se bere kot napet domoljubni roman. Že kot 16-letnik je hotel razstreliti tiskarno na občinah, kjer so lahi tiskali proti slovenske pamflete. Italijanski mediji so ga razglasili za terorista, Il Piccolo je takrat celo pisal, da bi ga morali ljudje linčati. Ferluga je že kot mladoletnik bil prisoten v krogih proti komunizma, saj je deloval v Slovenski demokratski zvezi. Prvi najstniški protikomunistični članek je napisal v Demokraciji, ki jo je takrat urejal Andrej Uršič, slednjega je leta 1948 na neznani lokaciji likvidirala UDBA. Ferluga se dan danes proti antislovencem več ne bori z dinamitom, ampak s peresom. Pri sedanjem tedniku Demokracija je stalni sodelavec, kjer širno bralstvo rado prebira njegove ostre in pronicljive ter vedno odlično argumentirane politične kolumne. Ferluga neumorno razgalja patološko početje posameznikov, ki ravno na njemu ljubem primorskem pogosto organizirajo proslave in prireditve, ki močno zaudarjajo po bolševistični preteklosti. Tam se še vedno malikujejo komunistični zločinski voditelji in njihova revolucija, ki pa jo hočejo prekriti z mitom o svetosti NOB. Ferlugino prvo knjigo Anatomija destabilizacije Slovenije je pohvalil celo veliki slovenec pisatelj Boris Pahor, a Ferluga enako natančno kot pero drži v roki tudi slikarski čopič. V oljih so kot stalen in tipičen element prisotne groteskne buče, ki so ironični prikaz puhlosti človeških stremljenj in nizkotnosti strasti. Slednje je še kako v negativni konotaciji vidno na levi politični provenjenci. Potem so tukaj odlični portreti, denimo portret olje na platnu monsignorja Andreja Zinka, dekana Openske župnije nad Trstom, ki je zaslužen, da Nemci niso požgali vsi občine, pa portret slovenskega osamosvojitelja, dvakratnega slovenskega premijeja in vizionarja Janeza Janše. Ferluga je tudi ponosen član nove slovenske zaveze in pravi, da se v Sloveniji mora nujno povečati sposobnost kritičnega pristopa do zgodovinskih resnic, ki ne bodo več prilagojene več desetletij trajajoči partijski indoktrinaciji. Kleni Slovenec in pri 81 letih mož močnega in živega slovenskega duha je nocojšnji gost Eksploziva. Gospod Ferluga, najprej uvodno vprašanje. Vidimo, zdaj na avstrijskem Koroškem sprejemajo osnutek, bi rekel, da se zdaj v povojih te nove ustave. Slovenskega jezika tam noter ni, je pa nemški. Ampak naše društva Koroška pravijo, da potem takem naj tudi dajo nemški jezik ven. Kakšno je vaše mnenje o tem, kaj se zdaj dogaja v tem trenutku z slovensko narodno skupnostjo na Koroškem? Torej, moje mnenje je, da glede na stanje slovenske skupnosti sploh v zamejstvih, bodo mačehovske države naredile po svoje. Ne bodo sploh se ozirale, kaj bodo razne organizacije rekle. Ker imajo bolj, bi rekel, tudi med državami imajo pač odnose. In naša država pravzaprav ne blesti po dobri diplomaciji, niti najmanj. Sploh ne vem, če lahko jo imenujemo diplomacijo. Zato dvomim, da bi vsaki protesti pa razne, bi rekel, društvena
negodovanja in tako naprej imele kak vpliv na to. Ne bodo imele zagotovo ne. Ne. To smo videli tudi v Italiji, da pravzaprav nismo dosegli praktično nič glede našega jezika. Nasprotno, dosegli smo to, da se naše manjšine vedno bolj potujčujejo in to je kar ne bom rekel, da je zelo, zelo razvidno, ampak podtalno pa je in to se vidi potem v obnašanju samih zamejcev. Kako pa zdaj slovenska narodna manjšina, bi rekel, diha na Tržaškem, v Italiji, zanima me iz nekih večjih aspektov, iz nekega normativnega, kako določa italijanski zakonodajalec, čisto iz nekih življenjskih situacij, kako vi kot, bi rekel, dober opazovalec tega življenja našega tam čez mejo opazujete danes v tem sodobnem trenutku? Ja, zdaj, veste, namreč bi moral razviti misel že iz samih začetkov povojnih, da bi lahko potem razložil, ampak to nam čas ne dopušča. Kako se je naša manjšina pravzaprav nekako spremenila v tem času? Ne? Povojno navdušenje za to, da je vojna končala na Tržaškem, je bilo razumljivo, pač so nastali nekateri premiki v mišljenju, ker ne smemo pozabiti, da v času fašizma marsikateri Slovenec je bil črnosrečnik. Ne? Ampak ne iz, bi rekel, takega ideološkega, bi rekel, principa, ampak zato, ker se je pač tako splačalo, ker veste, ljudje so pač, posebno, če imajo močnega gospodarja, so pohlevni. Ne? Že Cankar je pač nakazal ta naš hlapčevski sindrom, ki nedvomno ima svoj efekt tudi v današnjem času. Še bolj kot enkrat. Zato, ker kar ni uspelo Mussoliniju, je uspelo naši povojni nenacionalni politiki, kot jo sam Boris Pahor imenuje. Ne? Kardeljansko politiko oziroma Titovo politiko, to je bila nenacionalna. Ne? Torej, kar je bilo vse izven meje Jugoslavije, tiskrat to so morali postati tujci. Ker mene so v Ljubljani Italijana imenovali. Ne? In to je bilo za njih v redu. Ne? To mora biti tako. Morate pač Slovenci se vključiti v italijanske napredne stranke. To se pravi v glavnem socialiste, komuniste. Torej levico. Ne? Naj vas vprašam tako, ampak zakaj se zdi, da Slovenci, ki so razseljeni po svetu in nekako v tem pogledu slovenskega duha, prizadevanja za ohranitev slovenstva gre bolje, kot pa tem, ki so čisto za mejo, bližje matici, in pravite, da se bojo, ne vem, čez leta zgodila totalna potujčevanje našega te veje narodnega telesa? Veste, povojna Jugoslavija ni imela pri Slovencih po svetu takega vpliva, kot je imela pri zamejcih. Ker je logično. Danes Omer zapiše, da so se udbovci v Trstu sprehajali ravno tako kot v Ljubljani. In je bilo res tako. Torej, povojni agitprop je imel veliko vpliva tudi na naše šole. Zdaj bodimo odkriti. Ne? Ko je bilo 48. razdor med Titom in Stalinom, ki ni bil razdor, pravzaprav Tito se je bal, da ga bo Stalin celo napadu in tako dalje. Torej, on ni bil noben heroj, on se ni uprl Stalinu. Ne? To pač vemo dobro, da tudi v komunizmu je sektaštvo še bolj hudo, kot bi rekel druge. Ne? Torej, sektaštvo je smatrano kot napad na partijo in nikaj. Ne? In Stalin kot megaloman in totalitarist ni različno mislil kot Tito. Končno je bil Tito njegov najboljši agent. In ta agitprop na Tržaškem, recimo, ki je bila zavezniška vojaška uprava, je imel proste roke v šolstvu in tako dalje. Prva leta šolstva na Tržaškem ozemlju, ki so bile slovenske šole, pod zavezniško vojaško upravo, so bile elitne šole, ker so imele učitelje in profesorje, ki so pač zbežali iz Jugoslavije in so bili sposobni ljudje. Eden moj profesor je bil Ivan Rodolf, na primer. Pa drugi, Štojršu, pa drugi še, Šah, ne vem še, kateri so še bili. In seveda, tiskrat so takoj
te leve stranke, kominformistične in titovske, so se skregali in so označili slovenske šole. Titovci so jim rekli, da so belogardistične. Kominformisti so rekli, da so pa titofašistične. In oboji so svetovali slovenskim staršem, da dajo šole italijanske svoje otroke. No, torej, na temo indoktrinacije, če bomo prišla. Gospod Zrloga, dajma se premakniti tukaj na tisto vašo, bi rekel, najstniško obdobje, ki so vas celo mediji označili kot terorista. Ja. Želeli ste razstreliti tiskarno na občinah. Kako je bilo s tem? O tem sem zelo malo napisal, pišem komaj v mojih spominih. In to je bilo v času, ko so se preseljevali iz Istre Italijani na tržaško zemlje. Tam so pri nas, kot veste, jih niso naseljevali recimo v prostrano Furlanijo ali tako, ampak so raznarodovali naše kmete, da so jim vzeli zemljo, razlastili, da so zidali razne te ustanove, da so zidali hiše za te ezule. In na občinah je bila ena takale ustanova, ki je zbirala te otroke teh raznih družin, ki so ostali brez staršev in tako naprej in tako naprej. In to se je imenovalo Villaggio del Fanciullo. To bi bil nekaka vas, otroška vas, ne? Po slovensko bi rekli. No. In seveda te otroke so tam vzgajali in so jih učili obrti in razne stvari, zato so imeli tudi tiskarno. In ta tiskarna je pa tiskala veliko letakov in to proti slovenskih. In to je mene zelo bolelo. Ne? In ker sem imel 16 let, sem bil mulc, bi rekel tako, in že z mladih let sem bil nacionalno nastrojen, ker smo bili pač v familiji taki. Mi smo pač brali Simona Gregorčiča. Ne? Simon Gregorčič, ko smo ga brali, smo jokali tiskrat. Ne? Medtem ko danes recimo v Trstu Simon Gregorčič za pesnika Ace Mermoljo je šovinist, ker je napadal Italijane. Ne? Torej, oni socialisti ne morajo tega razumeti, ne? Kako vsi smo brati, ne? Razumete, kaj to mi smo vsi proletarci in tako naprej. Ne? In kako ste se pripravljali, če rečem, na to teroristično akcijo? Jaz sem se tako, da sem potem dobil, ker veste, v vojni je bilo dosti orožja in vse. In jaz sem imel tudi tiskrat par pištol, eno nemško penulaht in tako, pa sem bil dober strelec, moram reči. Ker sem se vadil po dolinah tam, da sem streljal in tako naprej. Sej so pozdneje v Ljubljani, sem bil celo v desetorici za Zlato puščico, torej sem bil dobro švicar. Ampak tiskrat sem jaz hodil celo v šolo s pištolami. Ne? Ker tiskrat so tudi napadali naše slovenske študente, italijanske študenti. Ne? Jaz sem imel to srečo, da se to ni zgodilo, ker drugače jaz bi streljal. Ne? In ne vem, kako bi končal potem, ne? Verjetno slabo. Vsekakor sem jaz hodil v vrstu zrak to tiskarno. In sicer po noči, tako da ker ni bilo nobenega noter, sem imel enega prijatelja, ki je bil prijatelj, ampak me je izdal kontno, ne, je bil pa sin ene ženske tam, ki ga je imela z enim Italijanom in je bil tako na pol, veste, in tako boji reves. Ni bil zaveden Slovenec, očitno. Ja, to potem, ko so mene aretirali, ker je on izdal in so mi dobili orožje in seveda sem imel 20 kg, 3 nitro tolvola, to ni bilo malo, ne. To je bila kar krepka. In seveda so me aretirali in so me dali prve dni celo v samico. Celo v samico, veste, kako se 16-letnik lahko najde. Ne, to. Sem pa to dobro zdržal. Celo v zaporu so me obiskovali anarhisti italijanski, da bi me, so mi dajali knjige od Malateste. Pa to. Se, jaz sem vse bral in to, ker sem, jaz sem pa od majhnega vedno veliko bral. Ne. In seveda me niso mogli pretehniti na njih, ker če nisem bil komunist, nisem niti anarhist bil, to pravim, za zaporu. Ne. Kako pa so zgledale same obravnave? Potem ste imeli obravnave, gledajte, kar nekaj obravnav? Bolj malo spomnim obravnav kot takih, ker veste, kot mulc in to retoriko bi rekel pravno in to nisem bil vešč in zato mene je brano Branko Anjeleto, ker sem bil itak vedno simpatizer njegove stranke in sem poznal njegovega očeta in tako naprej. Moj stric, moji vsi so bili v Slovenski demokratski zvezi. In
On me je branil in seveda jaz sem pač to so prenesli, tako da sem imel njenih pet obravnav. Ker sem bil okrog šest mesecev v zaporu, moram reči. Šest mesecev? Ja. Prve dni sem bil v samici, potem pa sem bil v celici. Ne, in, tako. In so me lahko obiskovali, ker se šlo tudi v knjigarno in tako naprej, ker sem bral in to. In to so me snubili razni tisti. Sem potem, seveda, o tem bom komaj v mojih spominih podrobnosti opisoval, tukaj nima smisla, da vse to povem. Ne. V glavnem moram pa to reči, ne, da tiskrat so italijanski časopis je celo omenil, da naj me dajo ljudem, da me linčajo. Ja, jaz sem bil terorist, ne, razumete? Ne. Primorski dnevnik me je tudi branil svoj čas, ne, ampak ko sem jaz izjavil angleškemu sodniku, ki me je zadnji obravnaval, me je vojaško, angleški sodnik zaradi orožja in tako, je bil nek major. In me je vprašal, ampak vi, gospod Freluga, je rekel, kaj mislite, kaj ste pravzaprav vi? Ne? Tako, kaj mislite? In jaz sem izjavil, jaz sem slovenski nacionalsocialist. Zdaj, moram to zdaj povedati, da se spomnim gospoda Rodeta, kako je nekje zapisal, da ko si mlad, si revolucionar, In si lahko socialist in vse, ne. Ampak, če si še, ko si star, tak, pomeni, da nisi inteligenten. In to je imel zelo prav. Torej. No, vsekakor zanimiva besedna zveza slovenski nacionalsocialist. Da, seveda ne. Jaz sem recimo obeževal Rommela, ne. Sem njegov življenjepis bral, pa kako je v Afriki bil strateg dober in sem si želel, da bi Slovenci imeli take stratege, ne, razumete? Ne pa kakšne stanete in ampak, ne vem kaj. Če se še malo tu, ker tisto že diši po nekih, bi rekel, predhodnih fake news, kaj ti Primorski dnevnik je govoril, da ste pa bili pod vplivom sovražne emigracije. Ja, prav zaradi tega mojega stavka. Zaradi tega stavka, ja. Ja, zaradi tega. Ker jaz iskrat, veste, sem praktično domobranstva nisem niti poznal. Ne? Pa sem tudi poznal, domobranca pa recimo, do njega niste Levstika, poznali. Vinka Levstika potem poznaje, pa tega le Mirka Javornika sem poznal, z njim sem se tudi veliko pogovarjal in enkrat mi je rekel, ja, mladi gospod, boste že spoznal, kako je zgodovina res. Ne? In res prav je imel, je že pokojni, ne? Ampak res se spomnim njegovih besed in prav je imel. Ne? Potem sem imel pa to srečo, da je bil moj prijatelj Tigrovec, ki je bil skoro celo življenje po vojno, bi rekel, med vojno na italijanskih otokih zaprt. Na Ventotene, Santo Stefano in Lampedusa, ali ne vem se kje. In on je bil pri Slovenski demokratski zvezi, je logično, in on mi je pravil, kako je bilo življenje, ker je bil s Pertinijem, ki je bil poznejši predsednik republike, je bil z njim v zaporu. Pa Škočimaro, ki je bil komunist, ki je bil tudi en čas minister Gracia in Justicia, mislim, nekaj takega. In ko je propadl fašizem, je on prašal prav Škočimara, zdaj nas boste nas nacionaliste, je rekel, nas boste spustili, ne, iz zapora. In on mu je odgovoril, si, come komunista, forse, come italiano, no. To se pravi, kot komunist morda, tako. Kot italijan pa ne. Ne. To hočem povedati, da tudi italijanski takozvani komunisti so vedno ostali nacionalsocialisti. Zato ni čuda, da večina fašistov se vključa v partizane. Ne? To mi je meni Ambrožič sam povedal. Navljam. Gospod Freluga, zdaj, že kot mladega, bi rekel najstnika, so vas okarakterizirali oziroma označili za terorista. Hkrati ste pa že takrat začeli, bi rekel, svojo publicistično pot. Leta 47, če se ne motim, ste že pri takratni demokraciji, ki jo vrejo gospod Uršič, ne vem, ste že imeli. Ne vem, če je bilo točno, ki se ne spomnim. Tu, točno, ne. Par let ampak po vojni. To je bilo, to so sem napisal majhen člančič. Ne. Moja mama je bila ponosna, ker majhen mulc, da to ampak pišem. Protikomunistične proti rave. In sicer, prav izjemoma, moram povedati, proti glavnemu šefu, bi rekel, kominforma, ne, glavnemu šefu, ki je bil neki kako se že imenuje, Malalan, na občina. Ne? On je bil šef in je bil bolj obilen človek, razumete, tako precej debel. Ne? Pa vem, da je bil, sem bil na enem plesu v prosvetnem domu, kjer je on govoril in to vse prokomunistično in to in sem jaz ga zafrkaval, da je ruski medved se plesal. Ne? In tako, torej, kot otrok sem se to napisal. Ne? To se pravi, da si lahko
lahko rečem, da sem v tistih letih že moj prvi člančič takrat napisal. Jaz sem namreč že v tistih letih veliko bral. Ne? In zato mi je bilo lahko tudi pisati, ne? Kot mi je danes. Jaz pišem vsak dan praktično. Ne? Nimam problemov, jaz bi lahko napisal vse. Praktično sem izdal samo eno knjigo, samo založbi, to prvo. Ta druga, če jo bom izdal, samih pogledov demokracije je že tretja knjiga, najbrž, ker pogledov nisem dal drugo knjigo. Ne? In moje spomine, to se pravi, 4 knjige sigurno bom napisal, ne, to z lahkoto, brez tiza. Ne. Še maste na lagerju. Ampak hočem vas vprašati, omenjali ste pač tega ruskega medveda, ko pleše, pa naj se navežem na sodobnost. Zakaj so te, bi rekel, te povorke, ko se šemijo v partizane, ne vem, v Tita, Jovanko? Zakaj je to najbolj na Primorskem nekje živo? Čemu to pripisujete? In tudi tam, na Primorskem, se najbolj poveličuje te, bi rekel, zločinske like. Čemu to pripisujete? Zakaj ravno Primorska? Zdaj, človek že po naravi je podvržen mitologiji. Mu ugaja. Jaz zadnje čase veliko pišem, da sem spoznal, da je socializem teorija, in sicer jo imenujejo napredna in ne vem kako, ampak je mitologija v bistvu, ker nima nobene podlage, nikjer se ni izkazal, da bi nekaj naredil. Je pa privlačen za ljudi, ker taki mitološki motivi, kako bo boljše, kako bomo vsi enaki, kar je neumnost. Iz antropološkega, iz kateregakoli vidika je neumnost. Človek je individum zase, je egoist že po naravi, ker mora biti, ker narava tako, bi rekel, narekuje. Vsaki živali in človek ni razlika v tem, ne? Razumete? Da je potem uporabljal možgane, je druga stvar. Potem so se razvile seveda teorije o bolanih živalih, ničeva, recimo, in tako, der mani izda skranke tir in tako naprej, ne? No, zakaj ravno na Primorskem? Ravno na Primorskem je pa to, da takoj po vojni niso na Primorskem okusili komunistične administracije. Na Primorskem sploh ne znajo, kaj je komunizem. Ga imajo samo, kar je bil opisan v agitpropu tudi v šolah. Ker mi imamo še ta defekt, da naše šole niso slovenske šole. Ampak so italijanske šole s slovenskim učnim jezikom. In program je italijanski. Domovinska vzgoja je italijanska, ne pa slovenska. To je prepuščeno posameznim, če so zavedni ali ne, učitelji. In teh je zelo malo, na žalost. Zdaj, oni niso poznali tega komunizma. Zato so tudi take anahronistične zadeve, ne? Kot mi reče, en delavec mi je rekel tam na Tržaškem, ja, ma komunisti so za delavca. No, dobro sem rekel, zakaj ti ne greš delati v Jugoslavijo? Ja, ma ne, imajo majhno plačo, je rekel, ne. No, sem rekel, vidiš, kje je bolj socialna država, v kapitalizmu ali v socializmu, sem rekel. Kje je standard boljši? Že 100 let obljubljajo paradiž delavcu, sem rekel, ne, socialisti. Pa niti enega, pokaž mi enega, da je delavec višji standard kot pa kapitalizmu. Nikjer. To se pravi, da kapitalizem je socialna država. Socializem pa ne. Ampak dajte mi povedati tukaj, kako povečati ta kritičen pristop do teh zgodovinskih resnic, da bo potem ljudje vedli? Kako? Je skoraj nemogoče. Meni, recimo, ko nekaj utemeljim, oziroma napišem en članek, tudi na splet, recimo v zamejstvu, kakšni so odgovori? Ni kritika članku. To, kar jaz pišem, noben ne izpodbije. Da bi rekel, ne, mi rečejo, da sem mona, da sem za umobolnico in tako naprej. Torej, psovke. Ampak, da bi tehtno obravnavali tekst, katerega sem jaz napisal, ker mu dam neko bistvo, mu dam neko kvir, zagovarjam neko tezo, prosim, dej ti zagovarjati proti tezo in bom jaz odgovoril, in bom imel kaj odgovoriti, ampak takim ne moreš niti nič odgovoriti. Ne. To so indoktrinirani komplet. Ne. Razumete? Kot je bilo po vojni, jaz vedno pišem, po vojni so tršice dale čip zločinskega uma otrokom. Ne. In to je logično. V tistih letih, ko otrok komaj raste, ko je v osnovni šoli, ko je v vrtcu in to, on absorbira v njegovo podzavest to, kar mu rečejo. Ne. To je bilo samo golo opisovanje partizanstva in komunizma. Epopeja. In fašisti so bili to in ono. Recimo kot to, da je fašizem desnica. Ne?
To je ena najbolj butastih floskul, kar lahko si izmislimo. Fašizem je bil izreden skrajni levičar Mussolini. Torej, ne? On je pozdravljal, ko je nastal, to tudi Fure piše, ko je nastal fašizem, so vse leve stranke evropske pozdravljale ta nastanek tega fašizma. Ne? Ker je bil... Gospod Ferluga, nadaljujemo z najnim pogovorom. Omenjali ste naše najmlajše kot tiste nepopisane liste papirja, ki jih je z lahkoto, bi rekel, moč podvrč neke ideologije oziroma jih indoktrinirati. Zdaj, če so po vojni bili tisti cicibani, ne, namenjeni temu, kako si razlagate, da zdaj v sodobnosti na neki kraški šoli Škrbina, blizu, mislim, vašega domovanja, še vedno, bi rekel, naše najmlajše namaskirajo v rdeče rutice, v Titovke, tam plešajo kolo in govorijo o tem, kako je bilo v Titovih časih vse lepo in prav. Seveda, sej to je noro naravnost. Ne, sej je pravzaprav niti je težko celo kritizirati, ne, ker meji že prav, to je psihopatologija. Ne. To je psihopatologija, sej ne moreš. Ba kako obsojajo fašizem in balile, ne? Kaj so pa delali fašisti z balili? Ravno tako vzklikali nacionalsocializmu in pač, kako so bile te balile vsi lepo v uniformah in tako so delali pač tudi v Jugoslaviji s pionirčki. Ista zadeva. Otrokom so dali orožje v roke, tudi leseno si ni to. Ne? Ampak ne vem, če je to pedagoško sprejemljivo. Jaz ne vem, kateri pedagog bo to rekel, da je to vzgojno. Za Božjo voljo. Ne? Zame je to, kot sem večkrat rekel, to so tršice, so pač usajale mladim otrokom čip zločinskega uma. Ne? Ker so, meni je povedal, danes je vzgojitelj in njega, ko je bil majhen otrok, so mogli v razredu tekati partizani za fašisti in pobijati fašiste in take igrice so delali v osnovni šoli. Ne? Ja, oprostite, kaj ostane lahko temu otroku? Ne? No, še zdaj bi rekel, po samosvojitvi je, ko sem dal mojega otroka v slovensko šolo, ne? Razumete? Je bila tam ravnateljica, ki je rekla, ja, če ne bi bilo partizanov, mi ne bi slovensko govorili. Ne? Torej, večje floskule ni mogla povedati. Ne? Oslarije bi rekel jaz naravno. Zdaj, take rdeče kovačnice mladih res ne potrebujemo, ne, v sodobnosti. Če so jih imeli po vojni in so jih tako bi rekel, ne, v ta mladi um nalagali to rdečo svinjerijo, pustimo tiste čase tam, kjer so. Kaj se pa tiče, zdaj, ko smo govorili prej o nekem resnem zgodovinskem pristopu do teh pol preteklih tem, zdaj, Nova slovenska zaveza, vi ste tudi član, ja. Bi rekel, te organizacije. Sem ponosen na to. Zdaj, pod vodstvom Petra Sušnika se zdi, da spet išče prostor, ki mu pripada v tem slovenskem družbenem prostoru. Kako se vam zdi zdaj pod gospodom Sušnikom? Ma neke nastavke, da bi lahko glejte, zelo, širše mase ga zelo spoštujem, ga zelo spoštujem, ampak dvomim v uspeh prav zaradi tega, ker tudi, bi rekel, tisti, kateri se smatrajo desničari, kot rečejo, ne, čeprav mi klasične desnice niti nimamo v Sloveniji. Ne. Torej, mentaliteta le desna, recimo tako. Ne. Tudi ti imajo nek zame zgrešen pristop do domobranstva. Domobranstvo je bilo res domobranstvo. So branili svoj dom, svoje družine in to, ker kdo je njih, preden so se oni sploh organizirali, so bili napadeni. In napadeni od treh, od dveh nacionalsocializmov in enega internacionalsocializma. Ker bomo odkriti, partizani so napadali več naše kmete in Slovence, ne pa tujca. In prve dni vojne, ko ni napadl še Hitler Sovjetske zveze, je logično, da so oni z njim bili prijatelji. Ni bilo okej, to je dokazano in vse. Ampak to nima efekta. Danes dobite še vedno ljudi, ki smatrajo domobrance za izdajalce. Ma izdajalce česa, jaz vprašam. Izdaja mora biti definirana, lepo. Hitler je izdal Stalina, ker sta imela toliko let bratski objem, sta si delila Evropo, sta zganjala iste nečednosti, oba.
Da je potem Hitler v njegovi megalomaniji mislil, da bo itak premagal, se dobro, da je tako prišlo, da je napadl Stalina. Ker če bi ona dva bila skupaj, jaz dvomim, da bi se Anglija in Francija lahko ubranile. Dvomim, brez Združenih držav. Sej še Združene države so pozneje posegle. Ampak pazite, zdaj, če gremo, to prenesemo na mentaliteto naših zamejcev, ne, ker smo o tem govorili. Oni zdaj, partizani so zmagali in domobranci so bili izdajalci in so pobijali naše ljudi. In sem rekel, pa dejte mi vi to dokazati. Sem rekel, 600 hudih jam so jih povzročili partizani. Tako. Dejte mi vi pokazati eno hudo jamo. In ki vsi omenjajo Sveti Urh. Ki so sprovocirali domobrance. Kar je naravno smešno. Otročje celo. Ne? Sem rekel, dejte argumentirati, povedi. Mi imamo danes je na dlani, da ste pobili pač toliko ljudi. Ne? Potem pa še kolaboracija, takozvana kolaboracija. Zakaj sem jaz tudi potem Drobniča branil? In to si je tudi on omenil na tem. Ne? Ker je logično, sem rekel, kaj? Domobranci so naredili to, kar v mednarodnem pravu je edino pravilno. Ko pride en tujec, ki te zasede, ti moraš tam neko funkcionalno kolaboracijo, kot je Mlakar že omenil, funkcionalno kolaboracijo. Kaj so naredili Angleži, ko je Hitler zasedil njihove otoke? So ukazali lastnim državljanom, da popolnoma kolaborirajo. Celo so jih kaznovali, če so samo tako naredili. Ne? To piše Bajt. V Bermanovem dosjeju tudi, pa še drugi, pa Tolstoj, ki je potem tudi branil domobrance tiskrat. Ne? In to. Torej, to dejte pogledati, zakaj Angleži so bili njihovi voditelji kolaboracije nagrajeni z lordskimi naslovi, naše ste pa, bi rekel, hnusno pobijali. A kaj bomo zdaj hočemo primerjati? Sej, če primerjamo metodološko, nacizem, fašizem in komunizem, metodološko so bili enaki, povsem enaki v zločinstvu. Le da komunizem je bil superlativen celo v številu. Je premagal šel na dva. Ampak, gospod Ferluga, kako razbiti ta mit o NOB, da gre to za izjemno svetlo stvar slovenskega naroda, ne pa bolj ali pa izključno za revolucijo, za teroristične prevzeme oblasti. To edino z razumom. In jaz dvomim, da bodo naši Slovenci, jaz jih imenujem Slovenci z MZ, Slovenci z malo začetnico. Jih ne niti pišem Slovenci z veliko začetnico, ker nimajo nacionalne zavesti in ne uporabljajo razuma. Ker bi mogli pač še eno B. Kaj je to bilo? Ma sej, če mi preberemo samo dve knjigi, Rejčevo, Partija in Tigrovci in zadnjo, ki je zdaj napisal Martin Brecelj, Anatomija političnega zločina. Ne? Bomo videli, kakšna je bila taktika NOB, OF. Moj prijatelj Boris pravi, NOB je napad oboroženih bolševikov. In to je resnica. To je resnica. Ni nobena narodno osvobodilna, ker kakšen narod ste osvobodili, če ste vi pobili več Slovencev kot pa okupatorjev. In potem tri leta od 43 naprej ste popolnoma sodelovali s fašisti. Z njihovim orožjem, z njihovimi oficiri, ker vi niste zmogli tega potencijala. Če ni prišla Rdeča armada z Beograda in z Mađarske in tako naprej. Zdaj pravite, razbijemo mito NOB z razumom. Ampak kako si predstavljamo, da potem najvišji državni funkcionari, kot je denimo predsednik državnega zbora Milan Brglez, ti bi rekel, brez vsakršnega sramu reče, po vojni se sledilo naravnemu pravu. Zdaj, vi ste enkrat, neko bi rekel, tu na spletu sem sledil eno zelo zanimivo besedno zvezo, uporabili, da to lahko reče samo človek kumroške šole na krapinski podlagi. Tako. Zdaj, kaj ste s tem mislili? Ja, namreč čudim se, ne vem, kje je dobil doktorat, ne, za hudiča, jaz, ne vem, neki doktor mora pa vse eno imeti neko intelektualno razsežnost, razumite, da pač utemeli to, kar reče naravno pravo. Logično,
naravno pravo tigra je to da ubije eno žival koji je lačen. Tako. To je naravno pravo, jer su tem ne dvomim. Ne? Torej, če hočete na to naravno pravo, da torej so bili vsi partizani, so bili divje zverine in so uporabljali naravno pravo. Ne? Da je na krapinski podlagi, ker po mojem rabi možgane neandertalca, ne pa homo sapiensa. Kaj šele homo sapiens sapiensa? Ja, da kaj takega izjavi tako, bi skoro... Oprostite se, ni niti kaj mu ogovarja. To mora človek sam pri sebi misliti, a ta človek sploh razmišlja, ali pač blekne take, bi rekel prav, floskule, ne? To so floskule, to je naravno pravo. Zdaj, ja, seveda. Gospod Ferluga, pustimo zdaj krapinske ljudi, njihovo pamet, pa gremo zdaj na neki intelektualni nivo. Vi ste že omenjali vašo prvo knjigo, Anatomija destabilizacije Slovenije. Tam vam je celo priznan tržaški pisatelj, celo predlagan za Nobelovo nagrado Boris Pahor, bi tudi rekel, dal eno pozitivno kritiko tistega dela. Se pravi, vaše ta intelektualna razsežnost, publicistična, ima, bi rekel, zelo veliko težo v slovenskem prostoru. Ja, zgleda, ker meni je lepo napisal pismo, jaz sem tudi objavil moje to pismo, ne? Mi je točno napisal, je rekel, nadaljujte po tej poti, ne? Je rekel, ja, kaj mu lahko, jaz ne morem, jaz ga nisem... Jaz s Borisom Pahorjem sem večkrat govoril, tudi enkrat je bil gost na, ko sem bil že podpredsednik društva 23. december je bil. In tiskrat je tudi, ko sem se ga peljal v Trst, ko sem šel domov, sva govorila v avtu, ne? In recimo mi je tudi omenil to zadevo o Stanku Vuku in ta zločin. Ne? In on je odkrito meni povedal in meni sram povedati, to bo on tudi lahko potrdil. Mi je rekel, veste, je rekel, jaz sem prepričan, je rekel, da so tovariši njenega brata Pinka Tomažiča to naredili. Torej, on že ti skrat, to je že toliko let nazaj. Danes je to zgleda, da je res bilo tako, da je tukaj imel ta znan zločinec blisk, ne? Heroj, narodni heroj, to je, jaz sem ga poznal osebno. Torej, o tem bi se lahko vse marsikaj govorili. Zdaj, ost vašega, bi rekel, publicističnega peresa je zelo ostra. Marsikoga tudi moti, bi rekel, v tej srednji medijski. Zdaj, vi ste nedvomno izkazan demokrat, izkazan antikomunist, ampak vseeno si en medij, ki se deklarativno izkazuje, bi rekel, uredniško. Na desni strani si vas upa, oziroma ne v trdilni eksplicitni, ampak namigovati, da ste celo bili udbovski špicl. Kako odgovarjate na te kvazi očitke? Ja, to mi je celo Erlah, tale publicist, mi je to očital. Ne? Ja, je pač udbanet tvoj, ja, seveda je, ne, si to. Koliko njih takih nacionalistov je noter, ne? In znamo, kot je bil Drobnič in drugi, Drobnič je bil pa še tukaj, ne? Jaz sem pa bil na onem koncu, ki o tem nisem niti sanjal. Jaz sem komaj videl moje ime, ko je išla udbanet od Lajovica, ne? Uh-huh. Pa, da bi jaz znal prej, da bi jaz sem bil... Sploh niste vedeli? Nisem vedel. Ampak sej, če nekje nekaj piše, ja, to ne pomeni, da ste vi bili špicl. Ne? Jaz sem tudi odgovoril. Glejte, prvi mak, ko je bil še Markeš, sem jaz tudi pisal in mi je tudi objavljal. Ne? Reporter mi je celo vse objavljal. Vse, kar sem pisal v pisma bravcev, mi je vse lepo objavljal. Do tistega momenta, ko je menjal lasništvo. Naenkrat neč več. Ker sem se obregnul ob Majo Sunčič, ki se je pač izdajala za antropologinjo, zdaj pa ne, zdaj piše kolumnistka ali ne vem kaj piše, ali publicistka, mislim. Ne? Znate, njeni članki, jaz sem prve čase nekaj odgovarjal, ne, in sem nekaj kritiziral, ampak zdaj vidim, da nima sploh smisla. Da nima smisla odgovarjati, ker piše, ona govori o populizmu, ampak najbolj populistična je ona. Ne. In prav agitprop, tak bi rekel vulgaren, bi rekel viden takoj, ni treba, niso umotvori njene. In ona je tam nekako, bi rekel, skoro glavni urednik, če gremo gledati po teži, ne? Ker gospod Šurla pa piše, zelo dober uvodnik in tako moram priznati, ali pa nekateri drugi tudi,
Ne, sej, kot je Hliks, kot je Bišiča, kot je potem vsi drugi kolumnisti, jih je en kup, ki dobro pišejo, ne morem reči, ne. Se pravi, če se vrnemo na izvorno vprašanje, z Udbo nikoli niste sodelovali tako ali ne, drugače? Ne, poznal ja, ampak da bi jaz sodeloval, jaz sem poznal enega velikih šefov Udbe. In sem profitiral tudi. Ker me je enkrat vprašal, ki sem jaz hodil na počitnice na Štajersko, ena kmečka familija me vprašala, če bi prinesel v tistih časih en televizor, barunik in je bilo barunik in tako dalje. Jaz sem njemu rekel, čuj ti, ki si tam šef dol, ker sem bil v prijateljskih odnosih. Sem rekel, mi lahko jaz to naredim, ja po zakonu ne bi smel. Ne? Ne, sem rekel, ti mi lahko to poskrbiš, ker si šef. Ne? In rekel, ja, naredi. In rihti, ki jaz sem to nesel gor, lepo vse lepo. Ko sem ga srečal enkrat, tako, sem pa govoril, rekel, veš, da sem dobil že drugi dan prijavo na mizo, da si prinesel. In to od bližnjih. Ne? To se vidi, kako je bilo razvito ovaduštvo od Slovenije. Ne? Neverjetno. In še danes je to ovaduštvo, ki zdaj, je plava. Vaše delo, publicistično in takšno, bi rekel, vaša prezenca v tem družbenem prostoru so opazili tudi tujci. Bili ste na ambasadi pri bivšem veleposlaniku ameriškem? Ne, nisem bil pazite na ambasadi, ampak njegovi rezidenci v Rožni dolini. Govorimo o gospodu Musomeliju. Musomeliju, ja. Kaj sta se takrat pogovarjala? Mi dva, torej zdaj vam povem, da naš pogovor je bil bolj splošen, tako bi rekel, bolj umirjen. Sva tudi govorila o nekih diplomatskih zadevah, tako, ker jaz sem bil prijatelj enega italijanskega diplomata, ki me je že predčasno povabil v Budimpešto, ker je bil konzul, in na podlagi vljudnostnega vizuma, ki mi je izdal mađarski konzul v Rimu. Sem šel čez mejo, tiskrat je bila Jugoslavija in to, kot nič lepo, še salutirali so me in torej v redu. In sem bil gost 3 dni gor, 4 dni. In tako sem imel več pogovorov z njim in tako, ker sem poznal tega diplomata, je njegov sin tudi diplomat, ki pa ga Musomeli je slišal govoriti o njem in njegova hčerka je tudi diplomatinja od Musomelija, samo ona pa zna italijansko, ker on je italijanskega rodu, Musomeli, ne? On pa ne zna italijansko, ne? Hčerka pa ja, ne? Kot recimo jaz ne znam angleško, moj sin zna angleško. Ampak sva imela prevajalki, 2 dobri Slovenki, tako in sva si izmenjala neke misli, med temi recimo je omenil, kako ga je predsednik Turk, naš Turk, kako ga je označil za nediplomata, ne. Poznamo to izjavo. Jaz sem sicer nekaj pisal tudi v pogledih od njegovem predhodniku. Sem mu napisal en pogled, ki se nisem strinjal z nekimi njegovimi izjavami. To je bil Jung prej, ne. In verjetno njemu so dopadli moji tej, zato je telefoniral na Demokracijo, če ga pridemo obiskati, da greva na eno kavico. No, čisto to. In lepo. V tem priliki sva se menila tudi druge stvari, tako, ki ne bi rad niti jih je omenoval. In tiskrat mi je podaril medaljo od veleposlaništva, lepa medalja, tista veste, s Triglavom gor, ki dobro v srcu mislimo, ne, napisano v slovenščini, in grb ameriški. Ne. Gospod Ferluga, kako pa gledate zdaj vi na aktualne ameriško-slovenske odnose? Zdaj, ne na vse zadnje, prva dama ZDA je, bi rekel, naše gore li Slovenka. Mislite, verjetno v nekih bolj večjih razsežnosti to ne bo imelo vpliva, v končni fazi tudi Trump pa Putin se ne bo ta srečala v Sloveniji, koliko kaže zadnji podatke oziroma špekulacije, ampak vseeno, kakšen imate občutek med našima, bi rekel, med malim narodom in tem večjim ameriškim narodom? Ej, to, jaz, že pri Musomeliju sem videl, da Musomeli je imel rad našo državo, res je imel rad. Ne vem zakaj, ampak je imel neko, je bil naklonjen, no, bi rekel, no. Ampak bom omenil Pučnika, ki je bil v Ameriki. On je rekel, ne vem, kaj govorim, me ne razumejo. Ker, veste, Slovenija je bila tako majhna, v Jugoslaviji ni pomenila nič. Je bila Jugoslavija. To se pravi, da v Ameriki pravzaprav tudi diplomacija in
ni tudi njihove službe so to obravnavale bolj kot in zato tudi Amerika prve čase je bila proti osamosvojitvi Slovenije. Razumljivo, razumljivo. Jaz še zdaj mislim, da nimamo kaj si bi rekel, pričakovati, ker prvič Amerika nikoli ni bila do nas napadalna ali pa da nam bi kaj škodila. Absolutno ne. Še pomoč smo dobili. Ne? Tita so zdrževali celo samo zato, ker med navednicima se je skregal s Stalinom. Ampak sistem je bil isti. Ne? Ni problem to. To treba samo razmišljati. In dvomim, da po tej poti, kot gre danes Slovenija, s takim diplomatom, kot je Karl Erjavec. Ja, Bog se smili. Ne ime hudič vzame, da bi jaz boljše delal. Ki sploh nimam, imam poznanstvo kakšno, ampak več kot to. Vsaj neko taktiko bi zauzel. Ta nima niti tega, ni sposoben. Ma se za njih ni važna sposobnost. Ni važna sposobnost. To so vedno rekli. To so vedno rekli. Tudi v šolah in povsod je bilo tako. Jaz bi še povedal druge te, ampak ni časa. Zdaj, zanimivo, no, ker ste ravno našli na gospoda Erjavca, ker res dosti krat bi rekel, prodaja kakšne bučke, ne, v navednicah, ne, se pravi, tako ali drugače govori, kar v 3 dni. Bi pa zdaj iz teh bučk jaz prišel še na eno zanimivo plat vašega ustvarjenja, poleg publicističnega, to je vaše slikarsko ustvarjenje. Zdaj, dovolite, malo ljudi sicer pozna, bi rekel, ta vaš slikarski opus, čeprav smo pa pred časom vsi, ki uporabljamo družbeno omrežje Facebook, videli, da ste pa narisali tam, bi rekel, nekaj čudovitih portretov, med drugim tudi vodi opozicije Janeza Janša in ljudje so bili, ker bi rekel, frapirani, da imate tako, bi rekel, vaši roki takšen talent, takšno žilico za risanje, ampak dovolite, da vam preberem, kaj je o vašem slikarskem delu povedal umetnostni kritik in sam slikar Milko Bambič. Takole je zapisal. V tehniki se zgleduje za starimi mojstri. Vsebinsko je v oljih izrazit surrealist, v risbi pa ga privlačuje kraška motivika. V oljih, ki so po večini velikega formata, so kot Stalini tipičen element prisotne groteskne buče, ki naj bi predstavljale človeka in človeštvo, njegove napake, težnje, strahove, ironičen prikaz puhlosti, človeških stremljenj in strasti. Torej, gospod Ferluga, zakaj ravno buče? Ja, to vam moram povedati. Jaz kot slikar sem bolj znan v Italiji kot pa v Sloveniji, ker so me vedno nekako zapostavljali. Jaz tisto sliko, ki sem dobil srebrno kolajno na vsedržavnem konkurzu v Firencah, sem jo posvetil Ubaldu Vrapcu, profesorju Ubaldu Vrapcu, ki je bil moj profesor, ko sem pel pri Jakobu Sugalusu. Jaz sem bil tudi solist, jaz sem bil tudi pevec. Ne? In sem pel tudi v pravoslavni cerkvi, ker imam rad pravoslavno liturgijo in tako naprej. Ne? Torej, to je že glasbeni del. Ampak jaz sem začel z risanjem že takoj po vojni, ko so bile hiše na občinah bombardirane. Ko sem bil kot behunec v bližnji vasi Repen. In moj prvi mentor je bil Aleksander Kalin, zelo dober slikar. In sem jaz kot otrok hodil z njim okrog, ko je on risal te podrtije in to. In tega je Ozna en večer, je kar zginul, ga ni bilo več in se ne zna, kje je končal. Ozna ga je ugrabila, ker je bil pri Slovenski demokratski zvezi. Taka dobra duša je bil, veste. Je celo vsem tem društvom, ki so bile vse v titovskih rokah, kamer sem tudi jaz deloval, v dramski skupini sem delal, v tamburaškem zboru, torej na kulturnem področju sem veliko delal, ne? In on je celo kulise delal jim in vse. Tudi jaz, Primorski dnevnik je objavil in imam še tiste plakat, ki sem naredil 54. leta, mislim. Plakat za Dan slovenske mladine, tržaške mladine, pazite, ne slovenske, z rdečo zvezdo, slovensko zastavo, ne, rdečo zvezdo, in seveda tam, ki plešejo kolo in narodne ornamente, sem jaz naredil. In ta plakat je bil tako lep in tako, bi rekel, barvan tudi, ne, da ga je Primorski dnevnik objavil. In zato so mi hoteli dati tudi neko nagrado. In veste, kaj sem ti skrat si izbral? Roman Dostojevskega Idiot. In so mi ga reč šli v Ljubljano kupiti in prinesli. No, moram reči, ker ga niso našli v Trstu. Ampak zdaj, če potegnemo ena čaj. Buče. Buče, idiot, ja. To je. Buče sem po svetu zato, ker je
Ubald Vrabec je, on je bil drugače levičar, on je hotel z Borisom Pahorjem ustanoviti slovensko levico v Trstu, to tudi Omerzal pišuje v zadnji knjigi. Ne? Jaz tiskrat sem njima dvema pomagal, sem rekel, ja, čas bi bil, da bi malo nacionalno se zbudili. In sem so izdali časopis 1. april, kjer sem jaz tri risbe naredil noter. Ena je karikatura Vrabca, ker so mu rekli, da je agent čije. Ne? Pa je v Hamletovi obleki, ne? In ima tukaj violinski ključ, tukaj pa mošnjo zlatinkov, kjer piše čija. Ne? Da, ker je Primorski dnevnik rekel, da Borisa Pahorja in Ubelda Vrabca podpira CIA ameriška. Zato so hoteli ustanoviti slovensko levico, to je proti našem delovskem zajemstvu, zajemanju za italijanskim delovstvom in tako dalje. Ne? Razumete? Torej, zato sem to sliko njemu, to puhlost naroda, kako, ker so take, bi rekel, taka drevesa, ne, z vejami, ki namesto krošnje imajo prazne buče, ne? Ampak za vsemi aparati, slušnimi, govornimi vse, ki srkajo s koreninami iz praznih buč, ki jih je celo morje, ki nimajo nobenega, bi rekel, komunikacijskega sredstva, ne? Ampak črkajo in dajejo, bi rekel, impulze tem praznim bučam. In tale slika se imenovala Mi znamo, kaj hočemo. Ker to je resno pravec rekel, naši komunisti pravi, oni vse znajo, kaj hočejo. To sem v tem smislu. Vse, ta kompozicija se sliši abstraktno, ampak ko zdaj skušam razložiti... Ja, je to, ima svoj... Sem pravil po svetu, je umrl že, Ubald Vrabec. Sva bila vsak dan, bi rekel. In to je zanimivo, da so mene, kljub temu, da tudi Primorski dnevnik marsikdaj je zelo lepa pisma o meni, ker so drugi pisali o meni in kaj. Ampak... So vedno bili tako, bi rekel, niso mi verjeli, ker logično nisem nikoli bil komunist, ne, to je res. Ne. In zato tudi v tem smislu me niso dost podpirali. Ne. Recimo, vam bom povedal eno anekdoto. Ubald Vrabec kot skladatelj je bil zelo znan. Ne, je dobil tudi premijo Trieste, ker so se, marsikateri skladatelj se potegoval za ta naslov, pa ga ni dobil, on je pa dobil, ne, za malo simfonijo. In je enkrat se spomnil, ki je srečal Lojzeta Spacala, ki je tudi bil slikar, ne? Je rekel, veš, Lojze, za me si ti, ne zamiri, si bil vedno dober tišljar in tak si tudi ostal. Mo je rekel tako, razumete. Ampak on je bil pač ideološko držan gor in tako, ne? In Spacal je velik umetnik. Ne? Zdaj, sam jaz nisem videl, da bi Spacal narisal en akt, da bi poznal anatomijo človeškega telesa. Zdaj, ko smo pri nekem že skoraj bi rekel obrtniškem ustvarjenju, zdaj se približujemo izteku intervjuja počasi, zdaj vi zelo dosti na mesečni ravni pišete za Demokracijo, vaše kolumne zelo brane. Odkot črpate, bi rekel, teme za vaše pisanje, je, bi rekel, v tej razklanosti slovenskega naroda verjetno tem na pretek, tudi to je tukaj... Polno. Jaz, vam ne bo zmanjkalo, bi rekel, materiala? Mi ne zmanjka materiala, absolutno ne. Ampak jaz se navežem tudi na razne knjige, ki sem bral, ne, recimo od arheologije do vsega, kar pač sem se zanimal. Vse, ne. In s tem nekako povezujem in analiziram stanje duha, stanje razmišljanja. Ne. In je tako mizerno, je tako ubogo. To je tako ubogo, da so redki, ki se, bi rekel, ki nekako, bi rekel, so zvezde, bi rekel, v zamejstvu. Ne. Recimo za Štoko, ne, se poznava od majhnih noh, ne, tako rekoč. Ne. On je bil vedno, je pač bil vedno bolj, bi rekel, na klerikalni strani, ne, malo tako. In to se pozna. Recimo, Demokracija, tiskrat Uršičeva je bila nekaj, ne, razumete, ne, je imela neko linijo, čisto tako bi rekel, liberalno bolj. Ne. Medtem ko Novi list ali pa Katoliški glas, ko sta se združila, ne, ta je bila zame, po mojem, katastrofa v Novi glas. Ne. To se pravi, spet v tisti del slovenstva, ki samo taktizira in skuša umiliti in se brani in nekako jamra celo življenje, samo se jamra in to. Nobene akcije ni,
Ker meni ti skrki sem hotel posnemati južne Tirolce in vršiti v zrak, so mi rekli, kaj ščiješ proti buri. Ja, seveda, ne. Taka mentalite. In so me zafrkavali naši, ki danes pravijo, kako so bili Tirolci možaki in so bili. Zakaj? Ker so delali terorizem. In jih je Avstrija podpirala. Zato so tudi uspeli. Imajo paket, mi pa ga nimamo. Mi moledujemo še vedno. In vse ministre za mejstvo, ki smo jih imeli, so levičari. Podpirajo, ki ne bi smeli podpirati teh organizacij titovskih. Komu? Si slovenstvo ne služijo. Tako, so pravi hlapci italijani. Ravno sem hotel reči, tudi nič niso naredili za slovenstvo za mejo. Nič, ne, so pokvarili. So naše ljudi, v naše vasi so uvajali dvojezičnost. Ker so bili sami Slovenci, so mogli dvojezičnost. Gospod Ferluga, zdaj tukaj jaz vam bi se rad osebno zahvalil, ne samo, da ste bili gost nocojšnje oddaje Eksploziv, ampak tudi, ker ste izkazan veliki Slovenec, ki z svojim publicističnim, umetniškim doprispevko bodite tega slovenskega toha tudi iza naših meja. Samo bi rekel kapo dol, samo še tako dalje in upam, da se še boma kdaj v tem formatu daje srečala, ker še je tem kar nekaj zaobdelati, tako da na tem mestu se vam najlepše zahvaljujem za nocojšnje gostovanje v oddaji. Hkrati sem se pa spomnil, da ste omenjali, da ste v družini brali Gregorčiča. Jaz bi se danes od naših gledalcev rad posvetil z pesmijo Franceta Balantiča, ki ste jo tudi uvodoma v tej vaši zadnji, še ne izdani knjigi vaših kolumn in vaših, bi rekel, tekstov, dali tako rekoč na prvo stran. Se pravi, pesem govori tako. Nimam duše več, telo so divje rože mi prekrile, ko v pohodu zmagoslavnem so po zemlji se razlile. Nič več moja kri ni slana in prhnim kot mrtva stebla. Zdaj samo še vdano čakam, kdaj pomlad me bo razgrebla. Kdo razume pol preteklo zgodovino, ve, o čem je pesnik Balantič pisal, tako da spoštovani gledalci, gledalke, končujemo malce poetično, ampak z poanto. Hvala za vašo pozornost, vidimo se naslednjo soboto ob istem času na isti televiziji. Lahko noč.